Jo, dobrý den. A s tím telefonem, pane. Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci predsednika socialnih demokratov, dr. Igora Ljukšiča, ki bo danes verjetno imel v tem mesecu zadnjo tiskovno konferenco pred novim letom, razen če bo seveda kakšen izjemen dogodek. Tukaj imate nekaj, kar vam pošiljate obe evropski poslanki, knjigo, ki jo je izdala Tanja Fajon različnih slovenskih piscev o prihodnosti Evropske unije in tudi nekaj manjšega od magistre Mojce Kleva, Kekuš. Predsednik bo pa govoril o aktualnih zadevah, predsednik zvoli. Lep pozdrav. Torej, štiri stvari so na dnevnem redu danes. Situacija v Sloveniji po objavi stres testov. Druga zadeva, priprava koalicijske pogodbe. Tretja, evropske volitve. In četrta vprašanja in morebitne reakcije javnosti. Najprej Slovenija po objavi stres testov. Zdaj, vi ste opozili, da se je takoj začela pestra dinamika obtoževanja, kdo je kriv za to vseeno veliko luknjo, ki je bila odkrita v bankah in za katero že kar nekaj časa vemo. Ampak to gotovo nas ne bo rešilo iz težav, v katerih vendarle smo. Naša ocena je, da te težave niso toliko velike, da jih ne bi mogli sami obvladati, kar se tudi mednarodno izkazuje. Ključna stvar pri tem je seveda politična stabilnost. Če bo Slovenija okrepila sile stabilnosti, potem imamo šanse, da rešimo vse probleme, sicer ne. Politična stabilnost ni vezana samo na obstoj vlade, čeprav je to ključna stvar. Se pravi, da vlada poskrbi, da dela učinkovito, dobro in moralno nesporno in s tem povečuje kredibilnost ljudi tudi v politiko in dejansko postaja združevalna sila vseh najboljših potencialov, ki jih država ima. To je torej ključna stvar. Druga zadeva, na katero bi rad opozoril in ki se mi zdi, da je šla neupravičeno mimo javnosti, je poročilo, ki ga je izdelala skupaj Berenberg, banka in Lizbonski svet, ki izdajata vsako leto poročilo o stanju ekonomije v Evropski uniji, zlasti posebej v evroregiji in vsaki posamične države v evroregiji, plus še nekatere druge države, recimo Velika Britanija, Švedsko vzamejo to zraven, 17 držav pogledajo. Napoved za 2014 je, da bo do srede leta kriza v evroregiji končana in da se lahko začne neka gospodarska rast. Veste, da za Slovenijo po drugih kazalcih niso obeti tako ugodni, ampak vendarle z manjšo zakasnitvijo naj bi prišlo tudi okrevanja v Sloveniji. Tisto, kar je pomembno pri tem poročilu, je, da se s kazalci meri dolgoročno zdravje gospodarstva. Se pravi, to je ogromno kazalcev, ki kažejo po moji oceni eno najboljših dejanskih stanj posameznih ekonomij in evroregije. In za nas je ta ocena sorazmerno ugodna. Mi smo skoraj po vseh kazalcih nad povprečjem v evroregiji, po stanju zadolženosti, se pravi, smo najmanj zadolžena država v evroregiji, se pravi, naš skupni dolg, tako gospodinstvo, gospodarstva in države, je v evroregiji najmanjši. Potencial za rast, ocenjen s nekaj indikatorji, smo sedmi med 17 državami, in po skupnih kazalcih smo sedmi med 17 državami, se pravi smo nad povprečjem. Lani smo bili po teh istih kazalcih na 8. mestu. Se pravi, vendarle imamo vsaj nekaj razlogov za optimizem, tudi znotraj teh globalnih trendov. Se pravi, čeprav je situacija sorazmerno slaba, je treba ugotoviti, da se vendarle Slovenija premika se na boljše.
In spet tisto, kar je ključno, mi imamo v rokah orodje, ki nam lahko pomaga k temu, in to je spet politična stabilnost. V tem kontekstu bi rad opozoril na problem, ki ga v Sloveniji premalo poantiramo in za katerega verjetno na svetovni in evropski ravni premalo naredimo, ali pa imamo premalo ga v zavesti. To je vprašanje davčnih oaz. Naša poslanka evropska Mojca Kleva, kot veste, je pripravila poročilo, ki ga je Evropski parlament obravnaval maja letos, kjer so sprejeli 30 ukrepov, ki naj bi jih sprejel Evropski svet, vendar zaradi blokade Luksemburga in Avstrije niso pripravili ukrepov tudi na ravni sveta. Dogovorili so se, da bojo pripravili te ukrepe do konca leta 2013. To je zdaj. In teh ukrepov ni na dnevnem redu sveta, ki naj bi zasedal zdaj 20. decembra. Zakaj gre? Gre za 1000 milijard veliko lukno, zaradi tega, ker so v izogib davkov prenesli nekateri veliki kapitalisti denar v davčne oaze. Tu bo potreben skupni nastop. 1000 milijard denarja je približno toliko, kot ga evropske države dajo za zdravstvo. Torej, ta veliki deficit, ki obstaja v evropskih državnih blagajnah, je nastal postopno v zadnjih 30 letih, zlasti intenzivno po zadnjih letih, ko se je denar intenzivno prilival v davčne oaze. In to mi veliko sami kot mehna država ne moramo narediti, lahko pa naredi veliko Evropa. Torej, da sprosti ta denar v javno dobro, ki je bil umaknen za to, da ne bi bil koriščen v javno dobro. Torej, na tem področju gotovo Slovenija mora zaostriti svoja stališča tudi kot država na zasedanjih ustreznih organov, zlasti na svetu Evrope. Naslednja zadeva, ki se dogaja, je vprašanje poenotenja, recimo, bančnega sistema v Evropi, sprav cela zgodba bančne unije. Evropa tu še išče rešitve. Do konca decembra se je zadala cilj, da bo ta rešitev na mizi. Bomo videli, koliko bo pri tem uspešen. Ampak v vsakem primeru celoten bančni sistem v Evropski uniji bo moral biti postavljen na skupne temelje. Tako, da se ne bo reševalo posamičnih bank na račun kakšnih drugih večjih bank v Evropski uniji. To bi bilo za Slovenijo ugodno, za Slovenijo pomembno, skratka, da bi bančni sistem v Evropski uniji začel delovati kot neka sorazmerna enota v korist kvalitete življenja vseh ljudi v Evropski uniji. Torej, situacija po teh objavljenih stres testih in pogledamo celotno stanje v ekonomiji, je na nek način glih toliko zaskrbljujoča, da nas lahko mobilizira in motivira, da iščemo dobre rešitve in da damo ljudi, najboljše ljudi na kup. Naloge imamo pa tako na mednarodni ravni, zlasti na ravni Evropske unije, kot na notranje politični ravni. Pričakujemo lahko tudi, da bodo potem, ko bo za to prišel čas, v vsakem primeru pa sorazmerno hmal, prišlo tudi do ustreznih kadrovskih ukrepov v slovenskih bankah, ker si Slovenija gotovo ne more več privoščiti še enega takega fiaska, kot smo ga bili deležni v zadnjih petih, sedmih letih pri upravljanju naših bank. Zdaj gremo k koalicijski pogodbi, vprašanju koalicije.
Koalicija si je v marcu zastavila cilj, da preživi vsaj eno leto in stabilizira Slovenijo. V tem času naj bi naredila nekaj ključnih zadev, kot je rebalans proračuna, priprava novega proračuna in s tem v zvezi vzpostavitev trenda, da se povečajo prihodki v blagajno, se pravi, da se s tem zmanjša državni deficit, da se ohrani kvaliteta življenja ljudi, kar je v določeni meri uspelo, da se poveča, da se povečajo sredstva za zmanjševanje brezposelnosti mladih, kar smo v določeni meri naredili, da se stabilizira bančni sistem, kar je prišlo na pol poti, ampak zaradi tega, ker je se vmešala Evropska komisija in prišla z idejo po stres testih in tako naprej. Se pravi, nekaj glavnih nalog je bilo dobro upravljenih, koalicija je generalno gledano svoje delo dobro upravila in zato si zdaj zastavlja pred sabo novo pogodbo, nove cilje, nove prioritete za naslednji dve leti, torej do rednih volitev. Mi smo v stranki prosili vse člane in vse organe stranke, strokovne svete in območne organizacije, ministre in poslance, da pripravijo predloge za prioriteto in prioritete po posameznih področjih. To je ena stvar. Druga stvar, upoštevali bomo naš program, ki smo ga posodobili na kongresu letos, ki je pravzaprav posodobljen v tistem operativnem delu naš predvolilni program. In kar je novo, upoštevali bomo tudi koalicijsko pogodbo, ki sta jo sprejela pa tri stranke v Nemčiji in koalicijsko pogodbo v Avstriji. Koalicijska pogodba v Nemčiji je za nas zelo dober okvir, zato ker prinaša nekaj, kar je politično možno v teh zapletenih evropskih časih. Namreč pogodbo, kot veste, sta podpisala konzervativna stranka ali najbolj konzervativen del nemške politike in socialdemokratska stranka. Torej, to dober okvir, dober kompromis za to, kaj se v Evropi zdaj v tem trenutku da narediti. Za nas je pomembno, da pod kriterije te pogodbe ne moramo iti. Se pravi, če je tam minimalna plača opredeljena kot cilj, s katerim se dosega nek višji standard ljudi v celi Nemčiji, potem tudi tisti, ki mislijo, da bi Slovenija morala iti v znižanje minimalne plače, so popolnoma napačni poti. V njihovi koalicijski pogodbi imajo kot prvi cilj določeno, da se skratka, da je cilj nove koalicije dvig kvalitete življenja za vse ljudi. To je cilj tudi, ki ga imamo mi v našem programu in za katerega se bomo prizadevali, da pride tudi v koalicijsko pogodbo. Torej, da se neha s neoliberalnim kriterijem, da bogati postajajo še bolj bogati na račun tega, da so revni še bolj revni oziroma da se količina revnih ljudi še povečuje. Torej, to je recimo ta papirni del ali pa papirno-politični del pisanja koalicijske pogodbe in procesa pri nastajanju te koalicijske pogodbe. Tisto, kar nas lahko ohrabruje in kar bo gotovo moralo biti izhodišče, je, da je slovensko gospodarstvo vseeno še zadost močno. Na narodno-gospodarski
ravni imamo presežek na tekočem računu plačilne bilance za leto 2012 3% BDP-ja, za leto 2013 pa kaže na 7% BDP-ja. Torej, na narodno-gospodarski ravni imamo ta presežek, ki se tudi kaže, izkazuje v plačilni bilanci, in od tu lahko krenemo na sanacijo potem primanjkljajev na nižjih ravneh in na podbilancah. Torej, tudi tu imamo nek razlog za optimizem. Torej, ključno je, da si koalicija zastavi nek realen program, realen v tem smislu, da bo znala oceniti lastne vire in znala oceniti, kaj je sposobno v teh dveh letih narediti. Kratkoročnega, se pravi to, da se bo dalo videti, in da bo to narejeno na tak način, da ne bomo rušili naše dolgoročne perspektive. Se pravi, če smo prej govorili, da je naše zdravje, našega gospodarstva na dolgi rok sorazmerno dobro, je treba reševati obstoječo situacijo tako, da bomo rešili ne samo trenutne probleme, ampak da bomo jih reševali na tak način, da zdravje ostaja dolgoročno vsaj enako, kot je zdaj. Tisto, kar je pomembno, je, da se uskladimo, da je za Slovenijo najprimernejši tržno-socialni model, torej evropski model gospodarstva, in da se končno poslovimo od tega, kar so nam vsiljevali neoliberalci. Torej, zaostrovanje konkurenčnosti za vsako ceno, ki jo predvsem vidijo kot zmanjševanje za vsako ceno socialne države, zmanjševanje minimalne plače, skratka, da bi vse breme prešlo na delo, na stran dela in na stran zaposlenih. Torej, inovacije, rast in zaposlovanje. Torej, zaposlovanje mora priti kot kriterij za gospodarsko rast. Gospodarsko rast mi vidimo v službi kvalitete življenja ljudi in ne v samo in zgolj za dvigovanje profitov peščice posameznikov. Potem je seveda modernizacija zdravstva, spet s ciljem zdrave za vse. Ne zato, da bo tam izpeljana neka reforma, ki bo spet pripomogla k favorizaciji tistih, ki imajo, ampak ki bo okrepila zdravje celotne populacije. Industrijska politika, ki mora bolj načrtno se usmeriti na uporabo virov, zlasti lesa, na tem področju je ta vlada naredila nekaj korakov, ampak vendarle efektov pravih še ni. In ključna je stvar je seveda, da se pripravi velike projekte in da se kakšne začne, od elektrarn na Savi do drugega tira in tretjega pomola ali po možnosti še tretjo razvojno os. Se pravi, to je treba preveriti in ugotoviti, kaj je ta koalicija od tega sposobna narediti. Mi bomo predlagali tudi spremembo ali pa dopolnitev, kadrovsko dopolnitev vlade v tem smislu, da se za tiste velike projekte, za katere se bomo dogovorili, imenuje posebne državne sekretarje, ki bodo te projekte vodili in koordinirali, zato da bo točno jasna odgovornost in mesto koordinacije. Dalo se bo preverjati v vsakem trenutku, kje so problemi in seveda se bo dalo te probleme tudi odpravljati. Evo, to je to glede koalicijske pogodbe, glede evropskih volitev. Mi bomo na predsedstvu preverili, kakšno je stanje, postopek evidentiranja teče v naši stranki. Lahko vam povem, da bomo 28. februarja in 1. marca v Rimu na evropski ravni, se pravi v stranki evropskih socialistov in socialnih demokratov, potrjevali našega skupnega kandidata za predsednika Evropske komisije
in manifest, s katerim bomo šli na volitve. V tem procesu priprave tega manifesta stranka tudi sodeluje. Evo, zdaj pa sem na razpolago za kakšno vprašanje. Gremo danes iz te strani, gospodične Mirko Majer. Ja, če začnemo z najbolj aktualnimi dogodki, kar se koalicije tiče preiskava pri gospodu Jakiću, kakšno je vaše stališče? Glede na to, da recimo Stanko Stepišnik dobro je odstopil pač zaradi nekih moralno neuzdržnih dejanj, tukaj gre vendar za kriminalistično preiskavo, konc koncev neke ironije v tem, da dan preden je bila Slovenija seznanjena z bančno luknjo, se je izkazala, da je eden od ministrov očitno v preteklosti bil močno vpet v ustvarjanje tega problema. Ne? Pa še vedno nerešen problem omrzel, kako gledate na odsotnost protest predsednice vlade, če tako rečemo. To je za to koalicijo velik problem, zlasti, ker so se štiri ministri zgostili s svojimi odstopi, oziroma dva z odstopom in dva s problemi, ki so vezana na njihov status in stanje. Tisto, kar bo morala ta koalicija v vsakem primeru, koalicija, predvsem pa tiste stranke, ki jih zadevajo ti ministri, premisliti je standarde, ki jih lahko zdržijo in ki jih lahko tudi Slovenija zdrži. Prej sem govoril o pomenu politične stabilnosti. Se pravi, če se nam bo dogajalo, da so ti kriteriji, kot so jih nekateri zastopali, preostri, potem se bojo morali malo staviti. In zdaj izgleda, da smo mi v tej situaciji, da se malo premišljuje. Ne. Ali je že, zdaj bom pa karikiral, ne, že obisk policaja in preverjanje, da je nekdo storil kaznivo dejanje, že tist razlog, da minister odstopi. Namenoma pretiravam, ker gotovo, če bi šli po tej poti, bi se nam lahko tudi to zgodilo. Govorim zdaj o celotni državi. Po drugi strani imamo velik problem s tem, da en del političnega prostora ne spoštuje niti tega, da ko je tu že sodba, ne, se ne zgodi nič. In ja seveda vsak ima problem in od teh ministrov, strank in pol celotne koalicije, pa če hočete tudi poslancev, kako živeti s temi zelo različnimi kriteriji v isti državi. Tako da zdaj smo postavljeni kot politična skupnost pred en velik problem, ne, koliko mi sploh zdržimo teh, recimo, etičnih ali pa moralnih standardov, koliko pa pretiravamo sami pri tem, ko se jih postavljamo, neke principe, ki jih potem ne moremo zdržati. Tako da, jaz mislim, da je prav, da se je koalicija, pa tudi predsednica, zdaj vzela malo časa, da se to preveri še, kaj se je pravzaprav dogajalo, da se vidi tudi, kaj je tudi dejanska, konkretna odgovornost obeh posameznikov in da vidimo, kako naprej. Tisto, kar je zame ključno, je, da so, ali pa recimo oba ta dva ministra, da sta operativna. Da njuna prisotnost v vladi omogoča, da delo na resorju teče, da ne ogroža kredibilnosti in celotnega resorja in celotne vlade. Kako bo pa seveda reagirala predsednica vlade, ker to je seveda predvsem njena pristojnost, pa tudi predsedniki strank, ki, za katere minister gre iz njihove kvote, je pa drugo vprašanje. Seveda bo po vprašanje za nas na dnevnem redu zelo radikalno, ne, takrat, ko se bo moralo odločiti, ob vloženih interpelacijah in se bojo morali poslanci opredeliti. Če bo prišlo do tega, oziroma ko bo prišlo do tega, bomo tudi mi imeli jasno stališče. Radio 1, očitno ne, izvoli. Mogoče za koalicijsko pogodbo zdrave, prvo bo pomoj, da se višja minimalna plača določi.
Ne, jaz mislim, da je ta plača, ki je danes določena, je dost solidna kot minimalna plača, ampak problem je v tem, da so pritiski, da so jo znižali. Kolegica mora biti? Potem pa, oziroma, Gašper. Ja, lepo. A ne bi bilo potem smiselno, da si postavite te okvire etične? Znotraj vlade etični kodeks, znotraj parlamenta etični kodeks in potem so stvari sad približno jasno. Ne? Samo Janša vlada je imela nek etični kodeks, pri vas pa niste sposobni, recimo to je da zaspraviti. Se je to neko zapletena stvar? Ali se vam zdi nepotrebno, da ima recimo vlada etični kodeks? Mi smo to celo v prioritete zapisali, ne, da bojo zelo visoka etična merila. Ampak, ko imaš konkretni primer, je pa vprašanje, zdaj, koliko je, ne, če pogledamo ministra Jakliča, ne, kako je pravzaprav, kakšna je njegova odgovornost pri tem. Ampak, o enih zadevah lahko mi takoj presodimo in rečemo, ne, zadeva je čista, recimo, ko je nekdo podpisal neko pogodbo, ko je sam sebi nakazal denar. Tam je zadeva čist jasna, ali pa ko nekdo ne izpolnjuje pogoja, ker nima izobrazbe kitazga. Pri teh zadevah, ko gre pa za neke presoje, ne, ali je brano zdaj predvsem interes institucije, v kateri je bil, se pravi Zavoda Tivoli, ali je bil upleten tudi v tisti posle, ki so potem sledili. Ne? Se pravi, ali je res šlo za zavajajočo pogodbo. To pa je treba zdaj še presojati in ugotoviti, kaj je. Po njegovem pričanju, ne, je on branil samo interes institucije, ki je načeloval. Ja, ampak če bi imela vlada etični kodeks, ki bi recimo rekel, da poslovanje ministrovih podjetij iz državo je povedano, tako ali drugače, ne, potem ne bi imeli težav, ne bi se zdaj dva meseca ukvarjali in z omrzelom in s tepišnikom, ampak bi delali, ne? Ja, sem problem, recimo pri omrzelu je pa problem, ne, do katere stopne je, ne, kar on zdaj na zadnje... Do katere stopne? Ja, ja, samo, to mi lahko posvestom, do zdaj tazga primera nismo imeli, ne. Pri omrzelu, če bi bila ne, zadeva do konca speljala, bi bila zadeva jasna. Zdaj ni bila do konca speljana, se pravi njegovega podpisa ni bilo. Bila je samo recimo neka namera, ne, ki je bila ustavljena, se pravi, on te pogodbe ni podpisal potem na konc. Ne. Ja, namera so ustavljena, ja. Če nekaj vezi, ja. Pač razkril, bi zadeva ja. Šla do konca. No in to je zdaj ta problem, ki je vezan na to. Ne, ali je to zdaj zadost ali ni zadost in tako naprej. In gotovo je to problem, ne? Ampak etični kodeks tega ne rešuje. Se imamo predstave o tem, kaj je etično. Ne? In sorazmerno smo, je ta vlada temu sledila. Ne? So pa problemi pač iz tega naslova konkretnih primerov. No, če sem še to, pardon, sem še to. Katere predloge KPK-ja boste prelili v koalicijsko pogodbo, zelo konkretno? Tu bomo pogledali konkretno, kaj pravzaprav so predlagali. Tisto, kar je, veste, problematično pri celi zgodbi, je, da se je poročila KPK-ja, da se je ustavila nekje v državnem zboru in sploh niso bila obravnavane na ustreznih telesih, ali pa kakšna so pa bila obravnavana, pa niso bila obravnavana potem naprej. Mi bomo to pogledali in vnesli ene par rešitev. Tisto, kar je pomembno, je, da se na nek način pristojnosti, ki jih imajo, da se išče rešitve leta za to, da se pristojnosti ne ustavljajo pri posameznih letih, ko so bili kakšni zakoni sprejeti. Ne. Recimo, zakon o KPK-ju je bil sprejet na 20, recimo, in do takrat ima komisija določene pristojnosti, da pregleduje razna sporna dejanja, ki vežejo ali pa ki sodijo na področje korupcije.
v obdobju pred sprejetjem tega zakona pa teh pristojnosti nima. To je nemogoče, da, ker ne more priti potem v globino problema, ker mrskašna zadeva ima seveda neke korenine v predhodnih obdobjih, ampak zatem te pristojnosti nima. Torej, to bo treba res tudi spravniki ugotoviti, kaj je pravzaprav interes te države, da koruptivna dejanja, še kakšna druga kazniva dejanja, ki so vezana na našo skupno usodo, če hočete tudi zdaj na raziskovanje problema bank, pa problema korupcije znotraj bank, pa problema tudi še kakšnih drugih kaznivih dejanj znotraj bank. A se bojo zdaj ustavljala pri posameznih letnicah, glede na to, kdaj so bili sprejeti ti zakoni, ali bomo končno lahko, pa to ne velja samo za KPK, gre to za druge organe pregona, ne? Ali bojo imeli nek mandat, da se lahko ukvarjajo stvarmi tudi za nazaj. In to je problem teh zastaralnih rokov in tega, kdaj kakšen zakon stopi v veljavo. To je gotovo ena od najpomembnejših zadev. Druga bomo pa še videli, kaj, za kakšne detalje gre. Anže, ja, mene zanima, skupučeš, da je kadrovska dopolnitev državnega sekretarja. Kaj to gre za enega sekretarja? Ali pa za več njih. Recimo, leta, moj predlog je bil že večkrat, pa ga bom tle poskušal potem tudi, seveda to morajo koalicijski partneri. Lede, če mi delamo elektrarno na Savi, ne, bi bilo dobro, ker je to vprašanje okolja, infrastrukture, energetike, gospodarstva in je to pristojnost tega, pa bom ga vsazga od ministrstv in ministrov, bi bilo dobro, da je to locirano problem, projekt, da je projekt lociran pri predsednici vlade, da ima tam državnega sekretarja, ki vse to koordinira in povezuje. Nam se stvari čist iz organizacijskih razlogov zaustavljajo in ne gre naprej. Vsak minister kao svoje naredi in potem da z mize in se stvar ustavi. Bote zahtevali tudi član naše stranke, ki je do? Ne. Predsednica ne, se izbere, predvsem je dobro, da je to nekdo, ki pozna stvari, se pravi, ki ima z področja in gradnje, vodenje projektov neke izkušnje, da bo lahko to znal koordinirati. To je ista funkcija, kot jo je upravil Gašper Mišič? Gašper Mišič je upravil generalno funkcijo za gospodarstvo, tu bi bil pa vezan na posamezni projekt. Trije projekti, trije ljudje, oziroma če bo en projekt, pa pač en človek. Gospod Priško, kako pa gledate na to, da je njima minister Jakič za svoje službene poti v tem času porabil več denarja, oziroma enkrat več kot minister Hojs v prejšnjem svojem mandatu in tudi celo več kot zunanji minister? To je gotov problem. Ne? Ki ga bo verjetno sam moral pojasniti, tako da najbolj da njemu naslovite to vprašanje. Tako. Jaz, če sem vas prej dobro zastopil, se že pripravljate tudi na čas po tej koaliciji, če tako rečemo. Rekli ste, da je treba vzeti kot nek standard koalicijski pogodbi s Avstrijo in Nemčije, ker se da razdruževati tudi konzervativce in tako naprej. Ena dvakrat ste malo pošimfali neoliberalce, ki so mogoče tudi del sedanje koalicije. Lahko potem sklepamo, da se že pripravljate na čas po rednih volitvah, če bo ta koalicija zdržala do konca in ima mora biti nova veliko koalicija oziroma sodelovanje z desnico. Lejte, mi kot stranka, ki ima to 117 let dolgo tradicijo, iz preteklosti delamo za prihodnost. Se pravi, mi smo stranka samo za ta mandat. In z tega stališča zahtevamo, da ta vlada deluje tudi z dolgoročnimi vizijami in ne samo kratkoročnimi. Hvala vsem. Še zadnje vprašanje. Jaz bom zgostil v bistvu več njih v eno. Kar se konstrukcije tiče, so se pogovorili sporedno s pogodbo že kakorkoli začeli.
Kako gledate na neke oživljene ambicije Zorana Jankovića po prevzemu Pozitivne Slovenije, pa mogoče komentar, ustavno sodišče je razveljavilo obdavčitev Kramarjeve nagrade, tako da očitno dobi vse, oziroma mu ostane. Ja, če tu zadej začnem, veste, eno je pravni sistem, ne, katerega vrh je ustavno sodišče. Tu je ustavno sodišče pač presojalo skladnost odredbe zakonom in gotovo ni najdlo neke pravne osnove. Druga zadeva je ta recimo etična dimenzija oziroma zdrava pamet, ki jo vsi imamo, se pravi, kako je lahko direktor upravičen do nagrade, če vidimo, da je ta banka poslovala izrazito slabo. Torej, to je pa nekaj, kar bi moral takratni nadzorni odbor, ne, oziroma nadzorni odbor ja, Ljubljanske banke in še kdo reagirati. Pristojni so poskušali uskladiti, ne, to dvoje, ampak okay, ni to v skladu z zakonom. Jaz mislim, da je treba na tej točki zakon spremeniti. Ne, da to ne bo možno, da nekdo, ki posluje slabo, ali pa je načelo organizacije, ki posluje slabo oziroma celo dela zgubo, da bo potem še dobil nagrado zaradi tega, ker je bil uspešen. To je nedopustno. In to je en del te moralno-pravne, če hočete, krize, v kateri smo. Zdaj, kar zadeva gospoda Jankovića, se pač odloča v skladu z lastnimi prioritetami. Samo moram reči, da si želim, da se v Pozitivni Sloveniji, se pravi v stranki, situacija skristalizira. Jaz sem bil pristaš tega, da tudi ta stranka rabi predsednika ali predsednico, ker se potem zadeve komplicirajo na drugih ravneh. Recimo, ko se dobimo predsedniki strank, ne, je zmeraj problem, kdo bo zastopal stranko, ki nima predsednika ali predsednice. Ne? Tako da to iz tega naslova gotovo nastopajo problemi, ki niso samo veste, z afrikanske narave v tem smislu. Ne? To je resen političen problem v Sloveniji. Stranka, ki ni sposobna izvoliti predsednika, ima težave potem tudi v komuniciranju z drugimi strankami v političnem prostoru. In to je tisto, kar jaz večkrat govorim, ne, to je vse spada k destabilizaciji političnega prostora. Zadnje vprašanje, Irena. A ja, pardon, rekonstrukcija? Rotacija kakšnih? Ne, z mano se predsednica o tem ne pogovarja, če se mogoče s kakšnim drugim predsednikom, ki ima tu kakšne ambicije drugačne. Sam tu se navezano, ker bi so se včeraj omenil možnost, da zdravstvo prepusti komu od partnerja, tako da mogoče bi ga vi lahko pobrali. Ja, veste, ne da bi se šlo k napihvo, ampak gledajte, mi imamo 10 poslancev in pristajamo na to, da morajo tu veljati neka pravila vezana na zadnji rezultat volitev. Mi seveda, veste, če bi nam dal, lahko sestavimo celo vlado, samo to ne bi bilo v skladu s pravili, za katero nam gre. Irena? Komentar ustanovitve nove stranke na Levici in Solidarnosti. Obrazi, ne? Ta glavno. Že znali. Leta 90 je nastalo ogromno strank. Med drugim 5 strank, ki so bile vezane na področje, ki ga mi pokrivamo, se pravi socialdemokracijo, delavstvo in tako naprej. Jedro naše stranke, takrat stranke demokratične prenove, je ugotovilo, da bi bilo dobro, da gremo na volitve naslednje vsi skupaj. In 4 od teh 5 strank so šle skupaj na volitve in ustanovile Združeno listo. Potem so čez pol leta ustanovile stranko, novo Združeno listo, stranko Združeno listo, samo 3 od teh. Ena je šla po svoje, čeprav smo imeli skupnega poslanca. Potem se je ta zgodba ponavljala kar naprej. Se pravi, med volitvami so nastajale neke nove manjše stranke,
s področja solidarnosti, socialdemokracije in dela, ali so imele kakšne druga imena, ampak so bile recimo stranke na levi sredini. Pred volitvami smo mi te stranke kooptirali in tisti, ki so bili najbolj ambiciozni, so tudi dobili kakšna mesta poslancev, županov, sekretarjev in tako naprej. Vprašanje je, koliko se bomo mi ta šport še šli. Ker se nam je pokazalo zmeraj, da je šlo samo za manevre nekaterih posameznikov, ki so na ta način poskušali priti do ministerskih pozicij, pozicij v parlamentu ali na pozicije državnih sekretarjev. Ta zadnja slabo izkušnjo, ki smo imeli, je vam znana krščanski socialisti, s katerimi smo šli tudi v neko predvoljivno koalicijo leta 2008. In pač verjetno se tega ne bomo šli več. Torej, tisto, kar se dogaja v Sloveniji, je te sile destabilizacije, ki se neverjetno povečujejo. Mi imamo na tem delu leve sredine neke strank, tako če jih po spominu naštejem. To je Žnidar Šičeva, ki je iz Desusa šel in ustanovil neko stranko, potem je Vlado Dimovski, plus še nekateri ustanavljajo svojo stranko, imamo še zmeraj žive krščanske socialiste, imamo Trs, imamo Zares, ki je potem, ko je bil član liberalne evropske stranke pred volitvami 2011 hotel biti liberalno-socialna stranka, imamo LDS, ki je poskušal biti tudi neka socialna stranka v zadnji verziji, imamo še zmeraj živo demokratsko stranko, stranko mladih, pa verjetno je še kakšna. No in zdaj, na koncu smo dobili še stranko Solidarnost, katere potencial se vidi potem, da vsak, ki se je prijavil za predsednika, je prišel v kolektivno vodstvo. Kolektivno vodstvo nazadnje smo mi prakticirali pred razpadom Jugoslavije. Takrat so stranke vehementno zagotavljale, da posameznik ne more voditi organizacije, mora biti to samo eno leto, drugače bilo pa kolektivno vodstvo. Tisto, kar je na nek način dobro pri tej stranki, je, da ima mlado vodstvo, da je to neka izražena ambicija mlade generacije. Če ni drugega, saj to, da so dali sporočilo jasno mladi generaciji, da če se ne bo politično organizirala, vstopila v obstoječe stranke ali pa se samo organizirala, potem bo plačala najvišjo ceno teh velikih svetovnih reform. Svetovnih reform. A veste, s tem, ko se generacija stara, starejši še zmeri držijo oblast v svojih rokah. Bogatstvo se steka tja. In vse to gre na račun mlajših generacij, ki niti ne dobivajo priložnosti za to, da bi šli v družbo. Tisto, kar je pa vendarle jasno, je, da Slovenija strankarskega sistema ne prebavlja dobro. Mi smo imeli tri navale strankarskega sistema. Prvi je bil ob koncu 19. stoletja, drugi je bil ob začetku prve Jugoslavije oziroma kraljevine SHS in tretji v letih 90 oziroma recimo 89 do 92. Takrat smo v Sloveniji stranke napolno pozdravili. V umestnih obdobjih so bili pa ljudje zelo hitro razočarani nad strankami, zelo hitro, in so šli ustanavljati svoje stranke. Ta strankarska razdrobljenost je nekaj, kar ni nekaj novega v Sloveniji. Če pogledate od leta 1920 do 1929, ko je bila razglašena diktatura, se pravi v tistih devetih letih, so se stranke zelo množile in se je politično življenje v Sloveniji zelo razdrobilo. To se nam tudi zdaj dogaja. Namesto da bi mi prostor politike izkoristili za to, da dajemo energijo na kup, mi prostor politike izkoristimo za to, da razdrobljenost, ki jo imamo v civilni družbi, še poantiramo tudi v političnem prostoru. V civilni družbi je prostor za to, da se ljudje organizirajo interesno in imate tam pahljačo razno raznih grupacij. V politiki je pa prostor, da se pripravi
teren poenoten po posameznih velikih grupacijah. Se pravi konzervativizem, liberalizem, socializem. To so velike grupacije, ki so tudi enotni vrednotni sistemi. Evo. Hvala lepa. Hvala vam. Želim vam, da se imate lepo, tudi med prazniki. Ja, to bi ste dobrodošli, zdaj je zadnja v letošnjem letu. Ja vam želim, kako se že reče, vesele prazne, to ni tudi zdaj, to je. Ja, vesele božične praznike in srečno novo leto.